spoštovane. Sedemindvajseti krok prve lige Telemach začenjamo v domžalskem športnem parku s sosedskim obračunom med Domžalami in Radomljani. Danes sta tako Alič kot mladi Ilenič tudi ostala na klopi. Vuk za trenutek Perc, potem Husmani do Kariča. Karič v kazenski prostor, priložnost ima Vuk in mimo gola Slobodan Vuk. Lips gre stran, torej ni več pravega dvoma, da bo Šarič izvedel prosti strel. Šarič, priložnost spet za goste, mislim, da je bil najvišji v skoku Kuček. Šarič, tole ni bil slab predložek, tudi Mulalič boksa. Hanović vrača v kazenski prostor, Cerar prepušča priložnost Čalušića, Mrkonjić pred praznimi vrati, Mrkonjić to da dvigne na zastavica, tako ali tako. Jakupović in Martinović sta kombinirala. Žinić, Jakupović s predložkom, priložnost. Cerar izvaja kot. Cerar gneča pred Mulaličem. Krasna priložnost je bila tole za Radomljane. Markuš. Markuš pred gol. Jakupović. Pa Juril. Juril. In tista težava, na katero sem opozoril že ob prenosu iz Celja. Ampak potem za Bukovnik. Kuzina ne gre na žogo, vedel je, da je ofsajdu, Klemenčič na to odbija pred Mrkonjićem, spodrsnilo je Žiniću, Šarić, Šarić pred vrata, Mrkonjić! Dejan Đuranović, na koncu točka proti Radomljam, verjetno z rezultatskega vidika niste zadovoljni, ampak glede na predstavo, ali je točka nekaj, kar ste si zaslužili? Mislim, eno je, kar se želiš pred tekmo, drugo je pol, kar se pokaže na tekmi. Mislim, da smo mu, da bila ena taka trda, lahko rečem, grda tekma. Tudi igrišče mogoče ni v najboljšem stanju, ki je tle najbolj obremenjeno in ne dovoljuje neke igre. Tako da tudi to smo imeli težave eni in drugi. Bilo je ogromno preskoka, ogromno teh drugih žog, kjer smo bili v prvem polčasu v samem štartu. Mogoče nismo bili najboljši, tako da smo imeli nekako Radomljani neko inicijativo. Nekako se je čakala priložnost na eni ali pa na drugi strani, kjer bi verjetno en gol odločil tudi zmagovalca. Tako da na koncu, ko potegnemo črto, mogoče po najpomembne tako tekmo, da ne zgubiš. Tako da z razvojem dogodkom na igrišču kakorkoli je, mislim, da je tudi najbolj realen rezultat. Domžale so bile v zares dobrem nizu, v spomladanskem delu prvenstva na vsaki tekmi dosegle vsaj po en zadetek, danes pa je prvi strel v okvir prišel šele v 88. minuti. Kaj je danes manjkalo v napadu Domžala? Mislim, da predvsem nismo prihajali nekako na nasprotno polovico in v njihovo zadnjo tretjino, kjer smo to v prejšnjih tekmah znali dobro delati in potem prihaja tudi neke zaključke. Tudi Radomljani so se res čvrsto postavili, nekako so delovali tudi bolj sveže, tako da sigurno je to eden od razlogov, da nismo prišli. Mi smo tudi malo zamenjali, malo smo dali mladom priložnost, mogoče se tudi to malo poznali, vseeno, če nisi v nekem ritmu, ampak nekako smo držali, nekako smo hoteli zadržati to ničlo od zadi in čakati na neko priložnost, da pride. V drugem polčasu smo prišli do nekih treh situacij, iz katerih bi lahko to tekmo mogoče odločili, obrnili v našo prid. Ni pomembno je bilo, da smo ostali, da nismo dobili gola in da tekmo na koncu pripeljali pač vsakemu točko. Nermin Bašić, pred tekmo ste omenjali, da si želite, da upate, da boste pravi. Ste od fantov dobili tisto, kar ste želeli? Pa mislim da prvo povreme jasno, drugo malo manje, ali mislim da smo dosta
prvo po njemu rekao bili dominantni u tom postu. Nismo uspjeli neke prave izrazite prilike napraviti. Sve što smo pokušali da napravimo priliku što je trebala biti prilika zbog terena je to neprilika. Ja ne znam stvarno šta je ovo. Tako da kako će lopta na sve strane. Ja bih čestitao jednim i drugim igračima, jedne i druge ekipe na korektnoj borbi, na dobroj jednoj korektnoj igri. Nedostajali su samo golovi, ja bih rekao, nije se nijedna ekipa ovdje došla nešto braniti. Mislim da smo sasvim korektno odigrali ovu pet utakmicu u nizu i čestitam jednoj i drugoj ekipi. Za nas veliki bod, mi smo jako zadovoljni i rekao sam i što i prije, bod po bod i tako se ostaje u ligi. Omenili ste, da ste zadovoljni s točko, ampak glede na prikazano, ali morda obstaja občutek, da bi lahko prišli do treh točk? Ja mislim da pogotovo prvo povremeno da smo se možda zaslužili taj jedan gol već tamo. Mislim da smo više želili danas od Domžala, nekako tako bi rekao. Ne bi rekao da smo nešto kvalitetniji sad toliko bili, ali moja ekipa stvarno danas svježija bila. Pokazale su da je ova rotacija protiv Kopra bila ispravna i da smo danas bili na većem nivou što se tiče fizike. Žal taj gol što nismo dali, ali ne gledam to za loše. Napredujemo, idemo dalje, ponovo nismo primili gola. Igramo svoju igru, danas smo pokušali ponovo to danas demonstrirati. Jednostavno taj teren, stvarno je teren užas i da ne bude to neki alibi, ne volim tražiti alibi, ali teren je užas i čestitam jednoj drugoj ekipi. Andra Žinić proti Celju su Domžale delovale konkretno, dominantno, tokrat pa se temu ni zdelo tako. Kaj se je spremenilo od sredine tekme do danes? Ja, nekako smo malo slabši u tekmu, ne vem, radom ne so dobro poskušali s temi dolgimi žogami in dobivali so te druge žoge in tako so se tudi ostavili več priložnosti in tem segment smo bili te tekmi malo slabši. Vaš trener je poudaril, da je bilo nekaj težav tudi s terenom, da je tudi zaradi tega morda prišlo do manjšega števila priložnosti v napadu. Kje sami vidite razlog za vašo brezobost, glede na to, da ste v spomladanskem delu vselej dosegli vsaj en zadetek na tekmi? Ja, sigurno igrišče ni dopuščalo neke dobre igre. Veliko je bilo teh dolgih žog in potem so odločile te druge žoge in z tega so potem prihajale priložnosti. Emil Velić, končalo se je z nič proti nič, sami niste imeli veliko dela, kako pa ste, glede na svoj pogled, videli današnjo tekmo? Ja, mislim, da smo si zaslužili več kot točko, kajti imeli smo kar nekaj priložnosti, na koncu nismo zadeli in osvojili piko, mislim, na koncu moramo biti tudi zadovoljni s točko, kajti borimo se iz tekmo v tekmo in ja, hočemo izboriti obstanka in bomo poskušali vsako tekmo iti naprej in dati vse od sebe, da bi to zagotovili na koncu. Pred vami sta še zadnji dve tekmi, od nevarne cone se s temi točkami, ki jih pridno nabirate, oddaljujete. Je to tudi nekaj, kar igralcem pomaga, da so potem pred zahtevnejšimi obračuni, ki prihajajo, nekoliko bolj sproščeni? Ja, seveda, da nam pomaga, kajti če narediš kakšen pozitiven niz in osvojiš kakšno točko, še posebej, če zmagaš, je pol itak seveda lažje iti naprej v naslednjo tekmo in pa ne, kar se tiče psihološke strani. Moramo biti zadovoljni s to točko, spet nismo prejeli gola, zdaj pa malo nam je zmanjkalo še v ofenzivi, kakšna zaključna žoga ali pa šut, ampak mislim, da bo že na naslednji tekmi to boljše. Hvala in srečno. Hvala.